Sladko, grenko, kakšno piješ? Ne sodeluje. Živjo, en mesec je naokol in z vami sem spet Aljaš iz Lidlove Vitalnice. Dan se nahajam na Viševniku, šel sem turno smučat oziroma bordat in dan je za vikat. Poglej tole, no. Za mano Triglav, na oni strani veliki Draški vrh, Ablanca, mali Draški vrh, noro. Torej, spoznal sem ta dva vojaka zdajle. Mitja. Robert. Robert pa Mitja. Delata dol v kasarni od Slovenske vojske. Kaj je v bistvu ta kasarna včasih bila? Prej si mi to kdaj razložil, pa da kar ponovimo še enkrat, če vredo. Ja, to je stara vojska imela kasarno, ki so se ujeli akademci. Se pravi, to so včasih rekli pitomci. In Slovenci so bili v glavnem inštruktori, da so se učili smučati. V bistvu akademci te, ki so delali vojaško akademijo. Ne. Je bilo pa zanimivo jih videti smučati, no, ker to so ljudje, ki so prišli iz cele Jugoslavije. Jaz sem jih videl, ko sem bil majhen tukaj, ko so se učili, in je to zanimivo. No. Je biatlon pa bolj komercialne narave. Ne. To se skupi. Jaz sem skuhal kavo, a bomo kavo spil? Bomo. Evo. Najboljša kava je vedno na 2000 metrov. Zdaj pa čas, da si povrnem energijo, dam bord na noge, pa gremo počasi v dolino. Aha, pa še tole. Danes sem šel torej na Viševnik. Viševnik je 2050 metrov visoka gora, nahaja se v Julijskih Alpah, nudi pa nore poglede na Triglav, nore poglede na Kamniško-Savinjske, na Karavanke, v glavnem noro.